Gledate gorenjska poročila na GIP TV. Tekmovanje je potekalo tako, da so dijaki pisali enourni test. Potem seveda komisija pregleda vse teste, točkuje in ob 14. uri pričakujemo tudi razglasitev zmagovalcev in najboljših. Vaši učenci oziroma dijaki tekmujejo iz različnih področij. Z katerih? Torej, tekmujejo iz znanja v ekoznanju, pravimo temu. Samo tekmovanje, samo strokogradivo pa je obsegalo tri področja. Iz preteklosti za sedanjost in prihodnost, kjer seveda so pridobivali znanja tudi o raznih izumih, električnih izumih, Nikoli Tesli, raznih eminentnih znanstvenikih iz preteklosti in kako je to seveda v dobrobit sedanjemu človeškemu rodu. Potem drugo področje je krožno gospodarstvo, torej področje, ki se ukvarja s tem, kako ponovno uporabiti odpadke oziroma predelati in ponovno uporabiti. In pa seveda tretje področje, to je kako ravnati s hrano, da smo pri hrani odgovorni, racionalni, da nimamo odpadkov, skratka, predvsem spodbuditi pri dijakih odgovornost do hrane. Kaj čaka najboljše? Najboljše čaka seveda diploma, tako kot je to običaj na teh državnih tekmovanjih in pa prejme lepe praktične nagrade, ki nam jih je zagotovilo podjetje Komunala Kranj. Zadovoljni z obiskom in s potekom vsega? Z obiskom seveda smo zadovoljni, zelo. Nekoliko nas žalosti, da dijaki tekmovalci niso izkoristili vseh ponujenih delavnic in pa predavanj, ki smo jih pripravili za njih, kajti predavanja so bila res zanimiva. Dinos recimo nam je pripravil predavanje o predelavi starih avtomobilov, o njihovi dejavnosti, kako ponovno uporabiti, skratka, ravno tema, ki je bila tudi del gradiva. Nekoliko se pravi, nas je razočaralo to, da se niso udeležili delavnici v polnem številu, tako kot smo pričakovali. Drugače pa jaz zadovoljna.